V največjem oporišču ameriške vojske v Afganistanu je odjeknila eksplozija, ki je zahtevala najmanj 4 življenja, 14 je bilo ranjenih. O narodnosti žrtev ne poročajo. Iz Zveze NATO so sporočili, da je eksplodirala eksplozivna naprava v letalskem oporišču v Bagramu blizu afganistanske prestolnice Kabul. Lokalne oblasti pa poročajo, da naj bi šlo za samomorilskega napadalca afganistanske narodnosti. Odgovornost za napad so že prevzeli talibani, ki so sporočili, da so izvedli napad, ki je zahteval veliko žrtev med ameriškimi zavojevalci. Afganistanec, ki se je razstrelil, je bil sicer zaposlen v tem ameriškem oporišču.